Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Septembra je potekala zadnja seja občinskega sveta občine Krško v tej sestavi, zato smo nekatere svetnike vprašali za mnenje oziroma za oceno o delovanju in sodelovanju v iztekajočem se mandatu. Tako župan kot svetniki so delovanje občinskega sveta v tej sestavi ocenili v glavnem pozitivno. V tem mandatu ocenjujem, da je občinski svet deloval dobro, da smo bili složni, če tako rečem, ni bilo kakšnih posebnih notranjih sporov in vse ključne in najbolj pomembne točke smo sprejeli s konsenzom oziroma z razumevanjem in sprejemanjem vseh članov. Delovanje tega občinskega sveta ocenjujem zelo dobro, bili smo zelo kooperativni, kar nekaj projektov je šlo skozi ta občinski svet, brez kakih velikih pretresov in nasprotovanj, tako da mislim, da je tudi občinska uprava imela v tem mandatu kar lahko delo. Zaenkrat dokaj je bilo, lahko bi bilo še boljše, ampak tudi to je dobro, kar je bilo, da smo uredili, tudi imamo vrtec ali pa prešolo noter, asfalt se je zrihtal, voda, elektrika, eni imajo, eni še nimajo. Tole zemljišče so tudi odkupljeni, eni še niso, to bojo še v naslednjem mandatu po mojem. Pa se pravim, da kar dokaj zadovoljeno. Torej lahko rečem, da v mandatu, ki se izteka, je bilo v občinskem svetu tudi z naše strani danih veliko pobud, pripomb in na podlagi tega lahko ocenjujem, da je svetniška skupina relativno zadovoljna za delom tako občinske uprave kot samega župana. Seveda v vseh točkah se seveda nismo strinjali, vendar je prav občinski svet prostor, kjer se različna mnenja krešijo in se tudi izpostavljajo. Če pa lahko še enkrat potegnem črto kot celoto, pa ocenjujem, da nimamo občinski upravi in pa županu v tem mandatu očitati kaj velikega oziroma kakšnih velikih napak. V tem občinskem svetu, v tem mandatu naša svetniška skupina se nikoli ni izpostavljala v spredje, ampak smo vedno delali konstruktivno in mislim, da smo vse zastavljene cilje, kaj je bilo pred ta občinski svet, konstruktivno tudi z ostalimi speljali, kako je dobro za to občino. Jaz sem zaključujem in ne kandidiram več četrti mandat. 16 let sem bil član občinskega sveta. V zadnjem občinskem svetu je najbolj čutiti, kako je zelo občinska uprava zadovoljna, če so svetniki pasivni. In ker so v tej svetniki zdaj bili moji kolegi sicer zelo pasivni, sem jaz izpadel mogoče preveč tečen, ker sem se veliko oglašal. Vendar občinska uprava v resnici, ne na videz, na videz je vse sprejemala, dobro sodelovanje, v resnici pa nekaj zunenih, bom rekel, pritiskov ali kakšnih drugih mnenj ni rada slišala. Če druge ne, sem pa to po obrazih videl. Kakšna bo sestava novega občinskega sveta, pa bo znano že kmalu. Po spremenjenem in dopolnjenem odloku o ureditvenem načrtu za naselje Videm, ki ga je občinski svet občine Krško potrdil na svoji zadnji seji, bo predvidoma v naslednjem letu v neposredni bližini železniške postaje zrasel nov zdravstveni center, ki ga bo investitor preselil na to lokacijo. Nov zdravstveni center se bo nahajal na območju domačije Jesenšek na Kolodvorski udici. Mi želimo oziroma naši načrti so zastavljeni, da bi bili 1.9. naslednje leto, torej leto 2015 v teh novih prostorih. V bistvu smo čakali na potrditev na občinskem svetu, da dejansko lahko naredimo odkup od lastnice in začnemo z renoviranjem. Najprej v prvi fazi obstoječega dela, en del se renovira, en del se ruši in hkrati kasneje potem dograjuje. Predvidena sta tukaj v bistvu, bom rekla, dva večja kompleksa, v katerem ne bi se na Kolodvorski 7a in pa 7 upravljala v prvi vrsti zdravstvena dejavnost, medtem ko v drugem objektu pa se bo lahko upravljala neka poslovno zdravstvena dejavnost, tudi z nekimi drugimi centralnimi dejavnostmi, ki bodo pač predstavljala neko dodano vrednost obstoječi zdravstveni enoti, ki bo verjetno zgrajena najprej. Za investicijo so se odločili zaradi nenehne rasti, saj danes v okviru zdravstvenega centra Aristotel deluje okoli 30 ljudi. V načrtih imamo še kar nekaj, kar želimo pripeljati kot novosti na področje Krškega in Posavja. Prostor nas je omejeval, hkrati bom rekla tudi glede na to, da je bila v soseščini trgovina, je dostikrat prihajalo do težav s transportom in zato smo si želeli nove večje prostore, v kateri želimo ponuditi
prvenstveno sodobnejšo obliko, bom rekla, zdravstvenih prostorov, ker dejstvo je, da naši prostori, ki jih imamo sedaj, ker so postopno kot hobotnica smo se razširjali, pač več ne zadovoljujejo današnjih kriterijev in mi osebno z njimi nismo več zadovoljni. Sicer pa so bili pred leti zainteresirani za nakup zemljišča na Vidmu, kjer je nekoč stal dom starejših občanov. V bistvu smo se takrat dogovarjali, to je zdaj že nazaj, kar bom rekla, 6 let, o enem partnerstvu z občino Krško. Takrat je bil namen, da občina gradi en stanovanjski stolpič za kadrovske potrebe, gradi knjižnico na Videmski strani, vendar in hkrati ne bi se zaradi vsega tega so se dimenzionirale tudi garaže izpod našega centra, kar je bilo tako potreba glede na gradnjo. Vendar kasneje je občina odstopila od gradnje stolpiča, odstopila od gradnje knjižnice, še vedno pa je ostala, v bistvu prostorski akt je bil pa tako napravljen, da bi morali mi še vedno zgraditi 3 nivoje garaž. Mislim, kar je za našo dejavnost preprosto ni tak, da bi mi lahko sfinansirali še nekaj takega. Ne? In čisto iz tega razloga, ne zato, ker nam ne bi bila lokacija všeč, smo potem iskali prostor drugje. Slučajno je potem se upadlo, da je občina pa letos najdla denar in porušila to, ampak žal v tistem momentu smo se mi že v novembru dogovorili z gospodjo Senškovo o nakupu njene lokacije. Evropskemu tednu mobilnosti, ki je potekal od 16. do 22. septembra, so se pridružili tudi v Krški občini. Letos je ta potekal pod sloganom Naše ulice, naša odločitev. Evropski teden mobilnosti ima kar nekaj dobrih lastnosti. Ena izmed teh je, da nas nekako prisili, da se namesto z avtomobilom odpravimo peš ali z javnim prevozom, druga pa je, da nekatere ceste postanejo igrišče. Tako je bilo na dan brez avtomobila, ko je cesta 4. julija na Vidmu eno dopoldne pripadala le najmlajšim, saj je Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu občine Krško v sodelovanju Zvezo šoferjev in avtomehanikov Krško zaporo ceste omogočil, da so otroci osnovnih šol in vrtcev lahko na ulici kot vsako leto ustvarjali in se zabavali. Ulice zapiramo, probamo pokazati, kako bi izgledali brez avtomobila. Otroci rišejo na temo dan brez avtomobila in tako ustvarjajo in prikazujejo, kako bi se pač počutili, če bi iz mest in iz centrov mest umaknili avtomobile. Povabili smo vse osnovne šole v občini Krško, to je 8 osnovnih šol in pa vse enote vrtcev. Približno 150 otrok sodeluje v tem risanju po cesti in zaprti ulice. Pozdravil jih je tudi župan občine Krško, Miran Stanko, ki jim je zaželel, da bi sami tudi v prihodnje sledili ciljem tedna mobilnosti, torej več pešačili in kolesarili. Teden mobilnosti je pač širši projekt, ki poteka po celotni Evropi. Občina Krško je zdaj že nekaj let prisotna v tem projektu in se s takimi drugačnimi dogodki pridružujemo. V tem tednu smo poskusili dejansko izpolniti to, kar pravi teden mobilnosti, pravi ves teden na nek način opozarjati na to, da avto ni kralj na cestah, ampak da bi bil kralj pravzaprav pešec, se pravi človek kot posameznik in da ga avto na nek način ogroža. Na tak način z raznimi prireditvami, predavanji, na konec koncu tudi s tako prireditvijo, kot je danes tukaj na cesti, želimo povedati, da je pravzaprav tudi človek v ospredju in da je prav, da se pravzaprav že mladi in otroci, predšolski, šolski otroci učijo tega in da jim nekako to pride v kri in da ni tak problem, če mogoče kdaj gremo peš ali s kolesom ali nekak drug način, ne pa z avtom. Sicer pa je že na otvoritveni dan v torek 16. septembra občina Krško pozvala občanke in občane, da v službo odidejo peš, s kolesom ali z javnim prevozom. Na ta dan je bila zaprta cesta Krških žrtev v starem mestnem jedru Krškega in bila na razpolago le pešcem. Zaposleni v občinski upravi so se ob 7. uri zjutraj peš odpravili v službo. Sreda je bila namenjena razpravi o drugačni rabi prometnih površin, v četrtek 18. septembra pa so se učenke in učenci osnovne šole Jurija Dalmatina Krško pod mentorstvom Toneta Zahška tudi letos, kot vsako leto ob tednu mobilnosti, pridružili akciji s kolesarjenjem. Preden so se iz Krškega odpravili proti Kostanjevici na Krki, so se ustavili še pred občino Krško, kjer jim je župan zagotovil, da bodo tudi v prihodnje v načrtih nove kolesarske povezave, pa tudi kolesarnice v bližini šol,
ter jim zaželel varno in srečno pot. Pod streho znanstvenega festivala Elektrofest se je letos uveljavljenim elektroinštitucijam ELES-u, Elektroinštitutu Milana Vidmarja in Fakulteti za elektrotehniko pridružila še Gen Energija. Znanstveni festival je tako v Ljubljano in Krško privabil skoraj 800 dijakov. Elektrofest se je letos prvič odvil na dveh lokacijah, v Ljubljani in v Krškem. No, Elektrofest, ki se letos prvič odvira v lokaciji in moram podati, da nas zelo veseli, da nam je uspelo ta dogodek, ki so ga originalno spodbudili v Ljubljani ELES, Elektroinštitut Milan Vidmar in pa Fakulteta za elektrotehniko Univerze v Ljubljani, uspeli pritegniti tudi sem v Posavje, ki je izrazito energetska regija. Imamo veliko znanja, ki ga želimo in lahko ponudimo mladim, ki bodo ne nazadnje naši jutrišnji odločevalci. Skratka, dogodek poteka letos prvič na dveh lokacijah, v srednji v ljubljanski regiji se ga bo udeležilo nekje 400 dijakov ljubljanskih gimnazij in tehniških šol. No, pri nas smo pa zelo veseli odličnega odziva tukajšnjih šolskih centrov iz Krškega, Sevnice, iz Novega mesta in pa tudi gimnazija Brežice se nam bo pridružila, tako da pričakujemo okrog 200 dijakov danes. V okviru dogodka so sodelujoči pripravili več strokovnih sklopov, s katerimi dijake izobražujejo na področju elektroenergetike. No, v Krškem sodelujemo poleg z ELES-om in pa z Elektroinštitutom Milan Vidmar, ki bodo predstavila svoje teme, tudi z Fakulteto za energetiko Univerze v Mariboru in pa z Zelenom, razvojnim centrom energetike. Skupaj smo pripravili 7 tako imenovanih elektropostaj, na katerih bodo lahko dijaki spoznali zelo različne teme, od elektroenergetskega sistema Slovenije, se pravi prenosa električne energije, daljnovod Krško-Beričevo bo predstavljen, njegov pomen, potem energetske mešanice, zakaj je pomembno, kako zagotavljati zanesljivo in trajnostno oskrbo z električno energijo. Spoznali bo delovanje našega genovega nadzornega centra. Po drugi strani, v Elektroinštitut Milan Vidmar bo predstavil nov eksponatik, ki so ga razvili za nas, eksplozijo žice, s katero bodo skušali predstaviti pojave, povezane z strelami v naravi. Na lokaciji Zelen in Fakulteta za energetiko pa bodo predstavili obnovljive vire vodik, sončne celice in pa tudi meritve z področja učinkovite rabe energije. V Genu vse skozi podpiramo, pravzaprav, da bi opismenili Slovenijo in pa Slovence z znanjami iz energetike. Predvsem pa želimo tudi mlade spodbuditi k študiju energetike, ker verjamemo, da je pač energija tista, ki poganja naše življenje. Zato seveda zelo radi sodelujemo na teh poleg sveta energije in pa seveda tudi mladi v svetu energije. Želimo pravzaprav tudi na tem področju Elektrofesta sodelovati, tako da smo se najeli v partnerstvu z našimi partnerji iz Ljubljane, z ELES-om in pa s fakultetami in pa Zelenom, da organiziramo pravzaprav ta ogled in pa možnost, da mladi spoznajo ta svet energije. V družbi Gen Energija opažajo, da je med mladimi čedalje več zanimanja za študij tehničnih ved. Ja, definitivno. Opažamo že to v praksi. Recimo en tak primer je, da je tehnična šola že dobila dodatno oddelek, to se pravi vse mladi bolj odločajo za tehnične vede, kar je zelo dobro za prihodnost Slovenije. Dijaki so obisk sodelujočih podjetij in inštitucij tako v Ljubljani kot v Krškem zaključili z zabavnim programom in igrami na temo električne energije. Zdaj pa v Sevnico, kjer se je odvil že 4. festival Modre Frankinje. Edinstveni enološko-kulinarični dogodek je obiskovalcem ponudil pester kulturni program. Cilj projekta je predvsem v povečanju prepoznavnosti Modre Frankinje. Ja, dolga leta Modra Frankinja bila zapostavljena, nekako sorta, ki je bila poznana predvsem po tem, da je sestavni del cvička, seveda bolj prepoznavnega vina, ki je svojo zgodbo začel že bistveno prej. Kot samostojno vino pa še vedno seveda je bilo prisotno, sicer ampak zelo malo in tudi ni bilo poudarka, premalo poudarka se je dalo na vseh področjih in mi smo to videli kot eno priložnost, skupaj seveda z vinogradniki, z društvi vinogradnikov, s posameznimi vinogradniki v naši občini in širše. Vedno več jih tudi vključuje v ta projekt na takšni drugačen način, nam svetujejo, pomagajo in mi pomagamo seveda s tem njim, ker pač promoviramo to sorto, ki jo prodajo, ki seveda se pravi gre za neko vzajemno koristno in na ta način smo potem se pač odločili, da je to tudi ena izmed
turističnih priložnosti za naše območje, da postavimo mogoče Sevnico, Posavje, pa tudi v končni fazi Slovenijo, ker prihajajo obiskovalci tudi iz tujine, na nek turistični zemljevid. Organizatorji k sodelovanju sicer vsako leto povabijo približno enako število razstavljavcev. Povabimo običajno tiste, ki so dobili na festivalu na predhodnem ocenjevanju najboljšo oceno oziroma boljše ocene. Tako da razstavljavcev je 18, vključeno je tudi društvo vinogradnikov Šandjanš iz občine Sevnica in ostali razstavljavci od domala vseh vinorodnih okolišev v Sloveniji, kjer se proizvajajo Modro Frankinjo in pa tudi gosti iz Madžarske, tudi letošnji šampion festivala, zmagovalec. In razstavljavci so bili z udeležbo na festivalu tudi leto zadovoljni. Mislim, da Frankinja je vino, ki si zasluži še večjo pozornost in s katerim bi lahko konkurirali vsem ostalim svetovnim rdečim vinom, ki so trenutno zelo prepoznavna, Frankinja pa žal še malo zaostaja, ampak taki dogodki, kot je danes, bojo pripomogli tudi boljši prepoznavnosti. To nam pomeni pač v okviru Krške kleti, vinske kleti Krško, neko pozitivno mnenje, da smo sposobni pridelovanja uspešnega vina, da lahko promoviramo vino, da lahko najdemo kakšne ljudi, ki bi sodelovali z nami v prihodnje in pač promocija, ne, da poskusijo vino, da povedo mnenje. Prvi vrsti seveda pomenijo pa nam pomeni neko promocijo, da se predstavimo širši javnosti ali pa lokalno. V drugi vrti bi rekel tudi, da moramo take festivale ali pa projekte podpirati. Smo tudi le blizu domačini in moramo vsi skupaj nekaj dati za take stvari, da rastejo, da uspejo. Drugač pa tako, kot sem rekel, da se tudi sami malo predstavimo. Na festivalu sem tretje leto že, se pravi, skoraj redno. Lansko leto mi je uspel, kar veliki mesec sem bil tretji, leto sem šesti. Mi pa je pomen ta Modra Frankinja, kar specifična zadeva, se pravi, kar se trudiš v vinogradu, celo leto, da širše javnosti predstaviš svoje izdelke. Se pravi, stvar je preprosta, spet pa ni tako enostavna. Se pravi, vinograd rabi dve stvari, sonce in pa senco od gospodarja. Če to vse upoštevaš, je potem rezultat lahko dober. Ali pa zelo, zelo dobro. Predstavitev mojih izdelkov na tem festivalu mi zelo veliko pomeni in sicer, če pogledamo tako iz zdravstvenega, kot tudi iz, bom rekla, promocijskega vidika, kaj ti poroka med čokolado in vinom je nekaj izrednega. In sploh v današnjih časih, ko iščemo toliko antioksidantov, toliko stvari, ki bi pomagale zdravju, predvsem, da bi naša črpalka srce vzdržala in ožilje, je kot nalašč ravno kombinacija rdečega vina in pa čokolade. Ker pa gresta vino in hrana skupaj, so organizatorji k projektu povabili nekaj ponudnikov kulinarike, prav tako pa nekaj domačih rokodelcev in ustvarjalcev, ki ustvarjajo izdelke na temo vina. Želimo nekako na ta način tudi povezati vso domačo ustvarjalno srednjo, da se pridružijo, vključijo v ta festival, po drugi strani pa tudi domače gostinske ponudnike, kajti letošnje leto smo prvič nekako širše ponudili ali pa vključili širše še ostale gostinske ponudnike, tako da lahko ljudje, ki pridejo recimo z vlakom, smo tudi spodbudili, da pridejo z vlakom in na ta način dobijo tudi en paket, v katerem dobijo tudi bon, s katerim lahko degustirajo pri različnih gostinskih ponudbah v mestu v Sevnici. Tako da na ta način se počasi festival tudi širi med različne ponudnike v naši občini, v našem kraju. V sklopu festivala Modre Frankinje je potekal tudi kulinarični večer Lokalno je modro, pet modrih, v katerem je združilo moči pet vrhunskih kulinaričnih mojstrov, festival pa se je zaključil s koncertom Eve Hren. Ostajamo v Sevnici. Na tamkajšnjem gradu so obeležili peto obletnico delovanja Rotary kluba Sevnica. Ob tej priložnosti so podelili dve enoletni štipendiji mladima glasbenikoma in izvedli dobrodelno dražbo slik. Trije ustanovni člani Rotary kluba Sevnica
Breda Drenek Sotošek, Štefan Teraš in Dušan Lipej so pred 5 leti podpisali temeljno listino za ustanovitev društva Rotary Klub Sevnica, ki je s tem postalo del svetovne rotarijske družine, ki po svetu združuje 1,2 milijona članov. Rotary področje Slovenije je bil včasih pod Avstrijo in nekje nek normativ je, da vsaj 1000 članov mora biti, 1200 članov, da naredijo, da se lahko ustanovi samostojni distrikt. In gospa Breda in Franci Sotošek, ki je že bil prej rotari član Čateža, sta si potem zadala cilj, da bi tudi v Sevnici naredila klub. In tako je gospa Breda pred 5 leti povabila, mislim, da takrat 26 somišljenikov in ustanovila ta klub s pomočjo botrskega kluba. Vsa klub ima vedno botra, botrske kluba iz Celja in je bil klub ustanovljen. V Rotary klubu Sevnica zdaj že tradicionalno prirejajo 2 prireditvi oziroma dobrodelni akciji. In to je okoli 8. marca koncert Imeti rad. Takrat vsako leto namenimo sredstva za osnovno šolo Ano Gale, namreč malim pomagamo, da grejo lahko ti otroci na morje. Potem druga zadeva pa je pohod na Lista. Lista je bil včasih v Sevnici zelo, zelo živa točka. No in mi smo to nekako poskušamo po svojih močeh nazaj oživeti in imamo vsako prvo soboto v juniju vse slovenski rotarijski pohod na Listo in sredstva, ki se tam zberejo, pa namenimo za štipendijo mladim nadarjenim študentom in tako naprej. V tem letu nam je uspelo zbrati za 2 štipendije in to bomo danes ob tej obletnici tudi podelili. 2 enoletni štipendiji so podelili mladima glasbenikoma, flavtistki Lari Šalamon in saksofonistu Juretu Knezu. Kar študiram v Švici, sicer sem že zaključila prvi letnik in zdaj gremo drugega. Mi bo seveda pripomoglo, da bom lažje živela, sicer je življenje vedno skromno, sedaj mi bo pa še to bolj olaševalo mi bo in mi bo zelo pomagalo. Jaz se letos odpravljam na študij v Minhen, na visoko šolo za gledališče in glasbo. In ta štipendija mi bo zelo prav prišla, zato ker je življenje v Minhnu kar precej dražje, kot tukaj v Ljubljani, kjer sem zdaj bil na konzervatoriju za glasbo. Sicer pa je rotaricem pomembna skrb za tiste skupine ljudi, ki v družbi ne dobijo pomoči. V tem obdobju smo res pomagali veliko ljudem. Moram reči, da tedensko na naš klub prihajajo prošnje za pomoč, od štipendij do socialno ogroženih družin, stanovanjska vprašanja. Potem smo pomagali tudi pri čisto navadnih zadevah, kot je otroci z različnimi pomanjkljivostmi. Ne vem, plačali smo za njih dodatne terapije. Veliko stvari bi lahko naštevali. Člani Rotary kluba Sevnica imajo sicer tedenska srečanja, ki potekajo na gradu. To je običajno tako, ta srečanja so objavljena in so javno po celem svetu. Če mogoče nek rotarec iz kakšne druge države tukaj zaide, pogleda v katalog in ve, kam mora iti, da se tega srečanja udeleži. Ravno tako mi, kamorkoli po svetu gremo, se lahko udeležimo tega srečanja in smo popolnoma enakovreden član katerokoli kluba v svetu. Je to Amerika, Evropa, Azija in to je vse javno. Na obeležitvi 5. obletnice delovanja kluba so izvedli tudi dobrodelno dražbo slik z namenom zbiranja sredstev za socialno ogrožene otroke. Nadaljujemo v Brežicah, natančneje v Posavskem muzeju, kjer je bila na ogled retrospektivna razstava Zavoda za varstvo kulturne dediščine v Novem mestu. 30 let v dobro dediščine. Postavitev predstavlja izjemne primere kulturne dediščine in kulturnih spomenikov na območju, ki ga pokriva novomeška enota. V zavodu so namreč mnenja, da je prav skrb za kulturno dediščino ena od pomembnih vrednot na poti kulturne rasti posameznika in naroda kot ličnosti. Razstavo je odprl župan občine Brežice Ivan Molan, predstavil pa jo je vodja območne enote Novo mesto. Torej, razstava Zavoda za varstvo kulturne dediščine območne enote Novo mesto obeležuje 30 let našega delovanja. Leta 1983 je bil zavod ustanovljen. S tem namenom, da predstavimo naše delo v teh 30 letih, smo pač pripravili to razstavo. Na začetku se je porajala dilema ali predstaviti zgodovino zavoda ali pa bolj naloge, ki smo jih doslej upravili, jasno prevladalo je slednje. Tako da v tem kontekstu te razstave je 17 panojev, ki prikazujejo nekatere posege
na 16, torej na območju 16 občin, ki jih zavod nekako pokriva. Izbrani so pač primeri, ki najbolj nazorno prikazujejo posamezne naloge. Omenil bi najprej dokumentiranje, recimo, to je naloga, ki si zavod seveda že od vsega začetka zelo, ko bi rekel, natančno posveča, potem seveda sledi najobsežnejši sklop, to je vodenje in koordinacija spomeniško-varstvenih akcij oziroma posegov konkretno na samih spomenikih, potem sledi seveda tudi izvedba arheoloških raziskav, izvedba restauratorsko-konzervatorskih posegov in pa seveda tudi popularizacija kulturne dediščine, to se pravi tudi, tudi ena od nalog, ki se ji zavod posveča na različne načine, recimo z razstavami, predavanji, znanstveno-raziskovalnim delom in podobno. Z razstavami, ki je med 4. in 25. septembrom gostovala v Posavskem muzeju v Brežicah, se je tudi novomeška območna enota Zavoda za varstvo kulturne dediščine vključila v praznovanje 65-letnice delovanja Posavskega muzeja v Brežicah, ki si prav tako prizadeva in vzpodbuja lokalne skupnosti in občane k varstvu, ohranjanju in predstavljanju bogate kulturne dediščine. Sodelovanje Posavskega muzeja Brežice in Zavoda za varstvo kulturne dediščine Močna enota Novo mesto se nekako bolj intenzivno pričenja s to razstavo. Oni so tudi pristojni za občino Brežice in nekako so lani praznovali 30 let enote. Mi letos praznujemo 65 let muzeja, 75 let Posavskega muzejarstva in v bistvu vsem nam je pa skupna skrb za dediščino, vedno se ta nepremična in premična povezujeta, tako da se nam je zdelo odlično, da to muzejsko jesen in tudi praznovanje začnemo s to razstavo v galeriji, predvsem pa z številnimi dodatnimi programi, se pravi z javnimi vodstvi in predavanji, ki so pa vezane bolj na našo lokacijo, se pravi na našo občino, na konkretne objekte, na različne veje, te skrbi, se pravi od arheologije, umetnosti, zgodovine, zgodovine, etnologije, pokrajine in da v bistvu to stroko in to sodelovanje približamo tudi našim občanom. V novomeški izpostavi Zavoda za varstvo kulturne dediščine pa so pripravljeni na nove izzive. Gotovo nadaljevanje poslanstva našega zavoda, potem izvedba nekaterih projektov, od katerih bi seveda najprej omenil realizacijo obnove gradu Grm, kjer je sedež našega zavoda, torej gradu Grm v Novem mestu. Zavod je zanj pripravil posebno programsko zasnovo, tako da gre za projekt, ki po mojem mnenju pomeni en velik izziv tudi za širšo dolenjsko regijo. Pred lokalnimi volitvami na ANSA TV v teh dneh pripravljamo soočenja županskih kandidatov treh posavskih občin, Sevnice, Brežic in Krškega. Tri občine, trije županski stolčki in 12 kandidatov. Da bo vaša odločitev lažja, smo v teh dneh na Ansat TV pripravili soočenja županskih kandidatov. Začenjamo že danes, takoj po oddaji Posavski tednik, ko se bodo soočili kandidati za župana občine Sevnica. V studiju se nam bodo pridružili vsi kandidati: Stanislav Kranjec, Srečko Ocvirk, Jožef Roštohar in Janez Šerjak. V sredo ob 20. uri bo na sporedu soočenja kandidatov za župana občine Brežice. Našemu povabilu so se odzvali vsi kandidati: Peter Dirnbek, Tomo Jurman, Ivan Molan, Jožef Piltaver in Ivan Sušin. V četrtek ob 20. uri pa se bosta soočila dva od treh kandidatov za župana občine Krško, Miran Stanko in Tamara Vonta. Vabljeni k ogledu vseh treh soočen. S tem povabilom pa tudi zaključujemo tokratni Posavski tednik. V vaši družbi bomo ponovno čez teden dni. Do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.